O, dober večer. Dober večer. A imamo mi to olimpijsko zmagovalko v bloku? Uh-huh. Urška Žolnira, ne? Ja, se sem prav rekel. Ja. No, se, hotel sem vam reči, jaz se tudi malce ukvarjam takole z borilnimi veščinami, a ne? A res? Res, res, že od mehenga mene so v vrtcu klicali moj čisneta skira. Uh-huh. Ja, zdaj me pa kličejo Mojmir Mixed Martial Arts, ne? Če veste, kaj je to, veste, vem, kaj je to. Vem, to vem. So vse borilne veščine na kupu, a ne? Uh-huh. Tako da jaz to vladam in sem tako, kar moram reči, nepremagljiv, a ne? Res, res. Nič mi noben ne more, evo, tudi zavce je bil zanč v bloku, a ne? Pa mi nič ni mogo, no. Sicer pa sem malo pustil za to, da mu ne bi naredil kakšne travme, a ne? Ja, ja, to, to. Drugač pa, dovolite, da dam roko naši laureatki, ne? Pa seveda. No, sej se ste razumeli, ne? Ja, ja. Normalno, da sem vam pustil, se vsem pripadnica ženskega spola, drugač, če bi jaz ne vse to naštivam, pa da vi ne pričakvala, pa kaj bi jaz naredil, to bi jaz sam ruknom, tako pada direkt v ajpes. Ja, se zveda. Ipon. No, ipon, ajpes, ajpes, a veš, pa tako naprej, no. Vse to je ista stvar, v glavnem, mene se ne da premagati, jaz sem zaščitnik tega bloka, ne. Aha. In mene drugače tudi kličejo Mojmir Terminatora, ne, ali pa včasih tudi Bruce Mojmir Lee. Miloš. Urška. Gazi voda. Ja. Ja. Pa Miloš, no pa kaj? Pa zakaj ste bil pa masko gor? Mil pa. Ja. Dolga zgodba. Veščen. Mušice. Se upravičujem, ampak ste me presenetil. Ja, se upravičujem. Ja. Grejo na pijačo, kaj? Je kaj? Adio. Je ne, počak. Zdaj? Se vredno počutite, ne? Ja, da. Dobro.